Diham ali fermentiram. Božanskost je svetlobna informacija, ki presije nevednost in preseže strah s preprostim vedenjem, da je temu tako. Kot božanski ste neustrašni vedci, kot gamsi in gazele spretno skačete čez pasti tega sveta, ki stoji prav na nevednosti tega. Izkušnja sporoča, da premakniti prepričanje ni tako enostavno. Nekako zlito je s telesom, z njegovim živčevjem, da mora prepričanje zaradi zanemarjanja propasti in odstopiti prostor novim možnostim. Živčne povezave starega prepričanja se morajo razpustiti in se povezati na nov način. Ljudje smo pregneteni z mentaliteto šibkosti tako globoko, da se zdi, da je zapisana v sam gen. Način življenja, ki ga izbiramo, z vsako podrobnostjo razkriva ta strah in praznost. Zlahka se damo prepričati, da smo šibki prav zaradi vrlin, ki nas uvrščajo v nepresegljiv vrh organskega življenja, zaradi katerih smo imenovani božanski otroci. Čustva naj bi bila ena od teh šibkosti. Nezmožnost odločanja mimo obzirnosti do drugih ljudi in narave naj bi bila prav tako neproduktivna, neprofitna šibkost. Z načinom življenja, kot ga vodimo, otrokom sporočamo, da so napaka. Zato jih damo v vzgojo in izobraževanje, da so šele primerno ukrojeni. Obdani z betonom, ograjami, varovalnimi sistemi, ključavnicami, denarnimi zavarovanji, tabletami, pesticidi in nenazadnje orožjem, jim sporočamo, da so žrtve nečesa, nad čemer nimajo moči in potrebujejo rešitelja, ki jim je ponujen kot plačljiva stvar. Ko s tihotanjem ustvarite dovolj odmaknjenosti od mentalitete šibkosti in žrtvenosti, vaša božanskost izgubi neopaznost obrobnih akademskih in religioznih premlevanj in pristane v žarišču vsega dogajanja. Dovolj je, da veste za božanskost, ki vas živi, da se osvobodite odvisnosti od zunanjih rešitev in živite preprosto in vdano kot pepelka, ki nima upornosti proti dogajanju, le ponižnost in vdanost živih. Pepelka ni vedela, da z upornostjo povečuje tisto, česar ne želi. S sprejemanjem pa to izničuje, saj napad nima upora in pade v prazno in se izniči v sebi. Ona je le čista v duhu in to je dovolj. Zadnja generacija mladih raste s tehnologijo, to je njihova normalnost. Med pohajanji po gozdu se zgodijo pogovori, kako učinkoviti so računalniki in kako hitre rezultate da čip v glavi. Res je videti, da je učinkovitost in hitrost prepričljiv argument za strinjanje. Vendar to ni cela slika. Zamolčanost, ki jo ne promovirajo, je, da bo čip vedno omejen s fizičnostjo, iz katere je izdelan. Poleg tega pa boste od tu dalje odvisni od dostave in načrta od zunaj. Ko informacija naleti na mejo materiala, je ne more preseči. To je zgornja meja ali kapaciteta moči, ki jo čip zmore.
Mogoče se res zdi hitra, to pa le zato, ker ni postavljena ob bok naravnim procesom, ki se godijo tu in sedaj, brez prostorske in časovne pogojenosti ali, kot pravijo, s hitrostjo misli. Če pogledate človeški živec in se vprašate, kje ima mejo, boste ugotovili, da je nima. To je več kot fascinantno, je dih jemajoča moč, lepota in svetost naravne tehnologije, v katero se ne bi smeli vmešavati, dokler ne vemo, kaj zares je. V trenutku, ko nevron doseže kapaciteto ohranjanja in prevajanja informacije, se prilagodi, metamorfira, da bi ustregel višji zahtevi. Brez konca krat. Ko doseže mejo in je informacija zanj prevelika, se razširi. Čip atrofira, bojkotira to nevronsko gibkost. Zamislite si potencial, da bi lahko želi to in številne druge zmožnosti biološkosti, ki jih še ne poznamo, ki vas prav zaradi neoporečnosti mešanja s sintetiko povezuje z virom, od koder ste po sedanjem svetlobnem dogajanju neprekinjeno oskrbovani z božansko informacijo. Kaj to pomeni za vaše zdravljenje, intuitivnost, regeneracijo na vseh nivojih, za vašo vednost? Vsaka celica se obnaša kot prevodnik, tranzistor, kot upornik, rezistor, kot hranilnik, konzistor in kot oddajnik informacije, transmitor. Vsaka celica je generatorka fotonov, oddaja svetlobo in svetloba je božanska informacija. Svetlobo prejema od znotraj, izvira v lastnem središču in od zunaj, od vseh oblik organskega življenja oziroma iz tako imenovanega veznega polja, ne pa tudi od neorganskih, ker niso povezana z virom svetlobe. Vsaka celica v vsakem trenutku svetlobo zbira in uporablja za neprekinjeno ohranjanje telesa v območju božanske informacije ali polja, ki vse organske celice povezuje v enovit svetlobni organizem, v vesolje. Že lep čas je zunaj tehnologija blockchain ali tehnologija blokirane verige, ki je podlaga še eni veliki potegavščini, digitalnim valutam. Od kod je umetna inteligenca vzela idejo zanjo? Tehnologija blokirane verige posnema človeški gen pri tem, kako se obnaša ob stiku s svetlobo. Umetna inteligenca ne more poustvariti naravne, lahko pa daje vtis, da jo. Informacija blockchain tehnologije je nespremenljiva. Ko je enkrat v njej, je v njej do razpada materiala kot nepremično truplo. Lahko jo berete, ne morete pa jo spremeniti ali poneveriti. Prav ta mrtvost informacije ustvarja vtis moči digitalnih valut. Umetna inteligenca lahko mehansko potvori le del naravnega procesa, lahko ujame informacijo in z njo manipulira. Ne more pa jo speljati v tok izmenjave z okoljem, značilen za naravno tehnologijo življenja, ki je v obzirni in simbiotični komunikaciji z vsem.
Nečakinja je pripovedovala že prvi mesec šolanja, kako se obnašajo rakave celice, ki so jih opazovali skozi mikroskop na vajah na medicini. Imenujejo jih sebične ali egoistične celice in zares slikovito prikažejo mentaliteto, ki stoji tudi za tehnologijo blokirane verige oziroma njeno izumiteljico, umetno inteligenco in vsemi njenimi izumi. Že imena enega in drugega bi nas morala kriče svariti, da se držimo proč od blokad in umetnega, mi pa naravnost v to. Zdrave celice so lepe na pogled in dihajo. Prav z dihanjem pa ostajajo v svetlobni izmenjavi in simbiotični komunikaciji z okoljem. Ko dosežejo maksimalno velikost za pogoje, v katerih bivajo, se prenehajo razmnoževati, da imajo dovolj prostora za zdravo delovanje sebe in celote. Kakšna vrhunska ljubezen je to! Rakave celice po drugi strani so grde na pogled, ne dihajo, živijo od notranjega vrenja oziroma fermentacije in niso povezane z okoljem. Množijo se brez vsake mere in brez nadzora ena čez drugo, dokler ne uničijo sebe in gostiteljskega okolja. Stojimo na točki, na kateri vdiramo v fizičnost vesolja, v fizičnost človeškosti, vsega življenja z neživljenjsko mentaliteto. Tehnologija, vsaj dokler ne postane programsko samopisoča umetna inteligenca, ni ne dobra, ne slaba. Pomemben je način razmišljanja družbe, ki tehnologijo izumlja. Pozorno oko bo v mehanskih izumih, ki jih poznamo, opazilo to isto sled zavrtenosti energije v sebi, ki jemlje in jemlje, brez mere in brez možnosti samozaustavitve, če tudi na račun uničenja sebe in okolja. Elektrika, na primer, je v rokah nežive misli škodljiva organskemu življenju. Izčrpava ga za izdelovanje naprav, onesnažuje z delovanjem, seva škodljive energije, poleg tega pa s plačevanjem zanjo zasužnjuje. V rokah visoke zavesti je elektrika čista, naravna, tiha in brezplačna, kot so sonce, veter in voda. Vsak organizem je utelešena elektrika. Prav vi ste najbolj zajeten zalogaj energije, kar jih stvarstvo pozna. En človek lahko napaja milijonsko mesto brez žic, naprav in položnic. Za tiste bolj tehnogige, vsaka celica telesa ustvarja 700 voltov elektrike. Telo ima približno 50 trilijonov celic in zmnožek znese 3 bilijone voltov električnega potenciala. Mi smo ta generacija, možnost izbire se ne bo vlekla v nedogled, ki bo svojo izbiro vplivala sicer tudi na okolje, a predvsem na božanskost, na naše duhovno bistvo, iz katerega v okolje posegamo. Ali boste izbrali dihanje z okoljem in razcvet, ali fermentacijo in razkroj, pa pišete prav s kvaliteto energije, ki jo vlivate v ta trenutek. Ste zbrani v življenjskem sedaj iz miru in delujete ustvarjalno iz njega? Ali se odzivate na impulze okolja, se vrtite v reakcijskih očitkih in slabi volji in se izgubljate na časovnicah neobstoječega časa? Živite prepričanje, da ste vir, ki pogojuje stvari,
ali prepričanje, da vas stvari pogojujejo. Bolj kot vas vleče v mir, bolj kot hrepenite po blagodejnosti narave in naravnosti, bolj zorite za višje bivanje, ki ustvarja v sodelovanju z življenjem in njegovo naravo. In toliko manj dovtipni ste za sugestijo, da vas mehanika in sintetika plemenitita. Manj glasov, kot je v vaši glavi, bolj čutite, kako vrhunska tehnologija naravne inteligence ste. Med obiskom pri avstralskih aboriginih je šaman povedal zgodbo, da bomo tako dolgo izdelovali naprave, dokler se ne spomnimo, kdo smo. Naša pokopana pristnost večno hrepeni po povezanosti z virom ljubezni in svetlobe, da smo nezavedni začeli graditi opomnike zunaj, da nas spomnijo na izgubljeno povezanost z obzirnostjo enosti. Tako močno se pogrešamo, da smo zgradili umeten svet, da bi nas pogled nanj spomnil na naše zmožnosti. Zdaj neživa tehnologija ni več potrebna. Obenem pa je megla pozabljenja razpihana in preprosto je videti, kar je bilo z njo zakrito.